Hi, mommy. Kako pa ne spiš? Kaj? Kako pa da ne spiš? Se je ura v pet, ko si se ustala, da? Ura bo blika šest. Meni se je pa zdravje zboljšalo v orangi. Tako. Tiste, ki sem kupil, tiste... Češnje sem kupil. Tiste me pa ven zbrekel. Šel sem v Hoferje včeraj. Obe trgovine pravo nov mest in sem kupil še 50 tistih češnjev. Zaradi mene jih lahko 100. Jaz pijem to, kar doma raste, kaj pa ti kupuješ, boš pa sam plačal. Lej, vidiš ga? Tako je. Ej, tele se usedeš dobro. Tam ne se ti boš usedel, za moj denar ne boš ti kupoval, ne 50, ne 100. V redu, požar se še drevo si posekala. Tam ne so borovnice, pa jih je. Še drevo si posekala, dole. Ne, ne, kurat, ne, ne. Še drevo si razpezila, dole. Še drevo si razpizdila, dobro. Požri se, požri se. Huh.